Golica tjup lestvica. Golica tjup lestvica je lestvica najbolj frišnih videospotov, ki so nastali v sodelovanju s produkcijsko ekipo televizije Golica. Kako lahko glasujete? Hitro se povežite s svetovnim spletom in poiščite kanal Golica tjup. Mesto, ki ga zaseda videospot na lestvici, je odvisno od vaših ogledov. Tisti videospot, ki bo imel največ vaših ogledov posameznem tednu, od ponedeljka do nedelje, se bo na lestvici zavihtel na najvišje mesto. Tisti pa, ki bo imel najmanj vaših ogledov, pa bo z lestvice Golica tjup izpadel. Nadomestil ga bo nov predlog. Poglejmo, kateri videospot je nov predlog tega tedna in koga ste si v preteklem tednu ogledali največkrat. Dobar dan, spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, dobrodošli v najnovejši Golica tjup lestvici. Ja, moram vam sporočiti, da jo ta teden zapušča naša draga, čudovita, nekdanja misica in večna lepotica Rebeka Dremelj, ki je prepevala Vse je okej. Je pa zato noviteta tega tedna. Legendarni, ali komu tako rečemo, legendarni Stane Vidmar s svojo pesmijo Ni cvetja brez trnja. Vsa ostala mesta poglejte v nadaljevanju in ne pozabite, vi odločite, katero mesto je katero s klikom na naše in vaše videospote. Ni cvetja brez trnja, še ga bom bral. Tako kot plivni brez zrnja, zato bom se jav. Ja, Slovenci naj bi bili znani kot veliki pivci vina, ampak sodeč po komaj devetem mestu za ansambl Ne boj se ga in njihovo pesmi od Teran, temu kot kaže, ni več tako. Terana, terana, terana ti ne dam, to je naša sorta, ga pijem noč in dan. Terana, terana, terana ti ne dam, kraški elizir, zares ga na ti imam. Prišli smo na osmo mesto naše lestvice, tam se nahaja ansambel Ideja in njihova pesmica Staro kolo. Poleg mene se vozilo bo dekle, a na kolu spomin ostal bo še. Sedmo mesto naše lestvice zaseda ansambl Donačka in naša čudovita Barbara Žerjav, ki prepeva O stari šprikli. Bojim se, da bo ta pesem drug teden izpadla, če boste tako slabo klikali na njo. Hej, hej, stara šprikla, kje vse sva, mi dva že bila. Hej, hej, hej. Na šestem mestu naše lestvice pa se nahajajo fantje skupine Viktori, ki pravijo Ljubezen niso metri. Veste kaj, fantje? Ljubezen niso niti centimetri. No ja, če je centimetrov premal, pa tudi ljubezen ne štima. Zabita stave, še petala si z vetri, a ne pozabi. Ljubezen niso metri. Na petem mestu naše Golica tjup lestvice pa se nahaja družinski ansambl Frančič, ki pravi Me gledal je. In kot poudarjam vsako lestvico, moram poudariti tudi tokrat. Fantje moji dragi, če bote vi bebe sam gledal, bojo one šle k tistim, ki bojo naredil še kaj več. Je rekel, da najlepša sem kar je.
pozna, pa da bi ja sino najljepši par bila. Da noro se zaljubil moje je oči, povedal je, ko spil je že kozarce tri. Pa smo že na četrtem mestu naše lestvice, kjer mi za naslov pesmi ustreza tale scenografija. Namreč Boris Kopitar prepeva v vseh tistih jesenih. Tretje mesto naše lestvice pa moram priznati, da me je vendarle nekoliko pretreslo. Pa ne zaradi tega, ker se tam nahajajo slovenski zvoki, ampak zato, ker oni prepevajo, da ljubezen včasih pač mine. Dragi moji gledalci, ljubezen je vse, kar mi imamo v tem norem času in jaz se ne strinjam s tem, da ljubezen mine, ker če ljubezen mine, pol mine vse. Imejte se radi. Včasih ljubezen pač mine, ljubiš samo še spomine. Prišli smo na drugo mesto naše lestvice. Tam se trdno nahajajo fantje spod Lisce, ki pravijo Bodi moja. In glede na to, kak fajni fantje so to, bo zagotovo njihova, pa ne sam ena. Če nad nama sveti polna luna, če je mlaj, bodi moja, ko je zima ali maj. Bodi moja, ko je sonce in ko dež rosi, ko odila sem izmučen ali brez skrbi. Pa smo prišli na prvo mesto naše Golica tu plestvice, kjer se nahajajo člani ansambla Upanje in njihova pesmica Daj, daj, kjer v videospotu seveda nastopa čudovita in lušna Nika Stopar. Ja? Dobro si uglejte tudi njo. Drugače pa, dame in gospodje, vabljeni, da gledate in klikate na naše videospote, kajti samo na ta način boste povzročili, da bodo vaši najljubši čim višje, tisti, ki jih pa ne marate, pa čim nižje. Do naslednjega tedna rešujte kite. Srečno! Daj, daj, prosim, verjemi, zaupaj mi. Daj, daj, prosim, ne skrivaj, ne laži mi. Več ne govori mi tja v tri dni, dale moja si.